Soočamo se z intenzivnimi sporočili, kako se svet spreminja. Razbiramo jih vsakodnevno v dogajanju okolja in v nas samih. Prelomnice, ali se gre v inercije ali v nov ciklus, so postavljene pred naše odločitve. Zaobjemajo kompleten izziv potreb za nov način življenja. Tako se sprašuje vsak, ki hoče zavestno poskrbeti za učinkovite prehode v novo obdobje. Sedanji čas ponuja nove izzive in priložnosti, kako izkoristiti razpoložljive potenciale v sebi, v stiku z zemljo, da prerasemo omejitve in blokade in nadaljujemo na novi ravni v novem toku delovanja, usposobljeni za učinkovito delovanje. Sem Robi Lavin, vodim seminarje, svetovanja in projekte 22. leto. Značilnost gematičnega šolanja je sinteza osebnega razvoja, vseživljenjskega učenja, povezovanja z naravo, razvijanja intuicije in prizemljevanja z zemljo. Kot mentor spremljam napredek vsakega udeleženca v skupini seminarjev, prav tako se učimo skupaj z interaktivnim učenjem v odpornem okolju izobraževanja. Predavanja oblikujem na osnovi spremljanja biopolja Zemlje in številnih izkušenj pomoči ljudem in doživeti skrivnosti Zemlje. Kako poskrbeti za svoje zdravje in izvajati učinkovito osebno preobrazbo, bom predstavil na predavanju v sredo 1. septembra ob 7. zvečer. Online dogodek je brezplačen. Vključeno je posvetovanje z odgovori na vaše vprašanja in predstavitev seminarja Geomantija jesen 2021. S prijavo prejmete link za online dogodek, prijave na info@geomantija.si. Dogodek ni za tiste, ki hočejo takojšnje instant rešitve. Primeren je za resne, iskrene in aktivne udeležence, ki želijo vložiti investicijo vase z vadbo, radovednostjo, učljivostjo in uživanjem predati se novemu. Se vidimo v sredo 1. septembra ob 7. zvečer, točno v sredini, kjer govori srce eden do drugega.